Renault Talisman ima vgrajeno samodejno klimatizacijo. Izberete lahko med tremi programi. Šibko, običajno in hitro. Tako lahko ublažite, optimirate ali izboljšate delovanje sistema za doseg izbrane ravni udobja. Levo in desno stran potniškega prostora lahko prilagajate ločeno. Funkcija za hitrejše doseganje dobre vidljivosti omogoča hitro odmrzovanje in odrositev zadnjega stekla, bočnih stekel in zunanjih ogledal. Najboljša kakovost zraka v potniškem prostoru je zagotovljena s sistemom, ki neprestano meri kakovost zraka zunaj vozila. In samodejno preklopi v način recikliranja zraka. S funkcijo za osveževanje lahko zmanjšate neprijetne vonjave v potniškem prostoru. Funkcija ima časovno nastavitev in se samodejno izklopi po nekaj minutah.